prijateljice in spoštovani ljubitelji gimnastike. V naslednjih 20 minutah si bomo ogledali najboljše in najbolj zanimive sestave, ki so jih prikazale dekleta na 7. mednarodnem prvenstvu Šiške. Nastopilo je 40 tekmovalk iz 14 držav. V finalih na posameznih okrožjih je tekmovalo po 8 najboljših iz včerajšnjega predtekmovanja. Dekleta so tekmovala po olimpijskem vrstnem redu, kar pomeni, da so najprej tekmovala na preskoku, nato na dvovišinski bradli, sledila je grep in zaključila so s parterjem. V finale na preskoku so se uvrstila naslednja dekleta: Stavrov Slovenija, Tigančina Rusija, Šuster Rusija, Van Valekheim Belgija, Tankučeva Bulgarija, Vandenberg Nizozemska, Beneči Italija in Kožukar Romunija. Kot prva je nastopila Vesna Stavrov, ki je za prvi skok skakala premet skrčeni salto naprej in za drugi skok sklonjeni Tukahara. Oceni za oba skoka pa je bila v povprečju 8.30, kar je prineslo na koncu 8. mesto. Naslednja, ki je zelo dobro nastopila, je bila Belgika Van Valekheimova, ki je pravkar videli v njenem prvem poskusu. Skok z izhodiščno oceno 9.70, prijela oceno 9.262, Jurčenko iztegnjene izvedbe z 1,5 obratom okoli vzdolžne osi. Drugi skok je skakala iztegnjeni Tukahara z 1 obratom, skok z izhodiščno oceno 9.50 in ocena za ta drugi skok je bila 8.937, skupaj pa ocena 9.1 in tako je prešla v vodstvo. Do Vandenbergove iz Nizozemske, ki je prvi skok odlično opravila, skok z izhodiščno oceno 9.77 in končna ocena 9.237. Drugi skok je prav tako odlično opravila, gre za skok, ki je nekoliko neobičajen, vsaj pri moških, tudi pri dekletih, da ne vidimo pogosto. Skok tipa rondat sledi obrat za 360 stopinj in salto nazaj. Ocena 9.113 in končna ocena 9.175. Naslednja na vrsti pa je bila Italijanka Giorgia Bonucci, ki je prvi skok opravila odlično, to je skok z izhodiščno oceno 9.80, prejela pa je oceno 9.35, kar je bila najvišja ocena do takrat na preskoku. Za drugi skok, prav tako skok tipa rondat, sledi obrat za 360 stopinj in sklonjeni salto nazaj, izjemno težak skok. Skok, ki je prinesel oceno 9.075 in skupna ocena je bila 9.213. Čakali smo še na prvo favoritko na preskoku, in sicer Romunko Kožukarjevo, ki pa je naredila pri tem skoku napako, nekoliko preveč rotacije je bilo v smeri nazaj in padla je ter tako izgubila vse možnosti za visoko vrstitev, kljub temu pa je osvojila 4. mesto. V finalne nastope na dvovišinski bradli so se uvrstile Rosso Italija, Beneči Italija, Vandenbergova Nizozemska, ki jo pravkar gledamo v njeni sestavi na dvovišinski bradli, Žuan Kitajska, Kis Madžarska, Kuznecova Bolgarija, Kožukar Romunija in Cigančina Rusija. Nizozemka, ki je nastopila kot tretja na vrsti, je dobro opravila svojo nalogo, tudi preskok dvojni skrčeni salto z 1 obratom je opravila dobro. Tu pa v počasnem posnetku se skok de težavnostne stopnje. Nizozemke so izjemne tekmovalke na dvovišinski bradli, na zadnjem svetovnem prvenstvu so celo osvojile na tem orodju medaljo. Tu pa je bila prva favoritka na dvovišinski bradli, Kitajka Žuan, ki je mladinska državna prvakinja in tudi tehnika prvin, ki
ki jih izvaja, so izjemno čisto izvedene, brez kakršnih koli napakic. Vse prvine so zaključene z maksimalnimi amplitudami. Žal pa je tu pri prvini tkačev, da je težavnostne stopnje naredila napako, nekoliko premalo je stisnila lestino pri ponovnem prijemu in padec je bil neizogiben. Tudi trener je bil že prepričan, da do napake ne more priti, zato se je umaknil od dvovišinske bradlje. Tekmovalka je sicer nadaljevala svojo sestavo, vendar brez možnosti za neke večje uspehe. To je izjemno težka kombinacija, prvi v obrnjenem podprijemu, potem še sklonjen jeger z zanesljivim prijemom, pa prehod na nižjo lestvino. To je izjemno težka kombinacija, kajti iz prvine leta je potrebno povezati še eno prvino leta. Tu pa vidimo, da je tekmovalka sicer prijela orodje, vendar premalo močno in prsti so popustili, niso bili dovolj močni in padec je bil neizogiben. Kljub temu pa je Kitajka prejela oceno 8,80 in se na koncu uvrstila na četrto mesto. Naslednja na vrsti je bila Bolgarka Evgenija Kuznecova, ki zadnji dve leti tekmuje za bolgarsko reprezentanco, drugače pa je bila reprezentantka Rusije. Še se skok. Dvojni stegnjeni salto nazaj, dve težavnostne stopnje, sestava, izhodiščno oceno 9,80, vendar zaradi drobnih napak in nedodelanosti je bila končna ocena 8,912. Naslednja na vrsti je nastopila Sabine Kožokar iz Romunije, mladinska evropska prvakinja, v mnogoboju leta 2000 v Parizu. Nastopila je pred približno 3 tedni tudi na tekmovanju, ki so ga organizirali v madžarskem Debrecinu kot predpripravo za svetovno prvenstvo. Tam je kar na 3 orodjih zmagala. No, tu pa tudi nekaj manjših težav, drobnih napak, ne tako izdelanih amplitud in sestava z izhodiščno oceno 9,70 je bila ocenjena s končno oceno 8,925. Gred kot najtežje žensko orodje je bilo usodno najprej za Majo Hribar, potem za Jano Skipko in za Sabino Kožokar, ki je pri svoji sestavi na gredi padla kar 2-krat. Tu je sedaj še drugi padec. Težave z ravnotežjem pa imela tudi Kitajka Jingova in pa Rusinja Cigančina. Mlajša sestra Evgenije Cigančine, ki je izjemno dobra tekmovalka. Po vrsti težav na gredi pa je Evgenija Kuznecova iz Bolgarije pokazala, da se lahko sestavo izvede tudi brez paca oziroma večjih težav z ravnotežjem. Težka prvina za žensko športno gimnastiko in sicer razoka v opori spredaj raznožno. V svoji sestavi na gredi mora dekleta pokazati nekaj akrobatskih serij naprej. Potem nekaj povezav ritmičnih, koreografskih prvin in en obrat okoli vzdolžne osi. Evgeniji je to najbolje uspelo, kako tudi ne. Bila je leta 1998 evropska prvakinja na tem orodju, takrat še v dresu ruske reprezentance.
Tekmovala je tudi na olimpijskih igrah leta 1996 v Atlanti. Bila je pa tudi članica ruske državne reprezentance v letih 1997 in 1999, ko je ruska reprezentanca vsakič osvojila srebrno medaljo. Zato svojo sestavo je imela izhodiščno oceno 9,80, je prejela oceno 9,175 in osvojila prvo mesto. Tu pa zelo težka kombinacija, premet nazaj z enim obratom, povezano v skok z enim obratom in potem še premet nazaj z enim obratom v set spredaj. No, tu pa zaključek, dvojni sklonjeni salto nazaj. Dekleta so nadaljevala potem še s tekmovanjem v parterju, kjer je kot prva nastopila slovenska tekmovalka Maja Hribar. Letna Šiškarca je zaključila svoj nastop, končala je na 8. mestu, ima nekaj težav s poškodbo dlančnih kosti, vendar upa, da se bo lahko udeležila svetovnega prvenstva v Debrecenu čez 14 dni. Naslednja je bila na vrsti Belgijka Van Valkheimova, ki je imela izjemno zanimivo koreografsko sestavo. Izjemno težek začetek, dvojni skrčeni salto z enim obratom in tudi nadaljevanje iztegnjeni salto z dvema obratoma. Dve zelo težki posamezni akrobatski prvini. Diagonala, iztegnjeni salto z dvema in pol obratoma in povezano s skrčenim salto naprej. Zaključek, dvojni sklonjeni salto nazaj. Kde je težavnostna stopnja, končna ocena za Belgijo je bila 8,625. Moram povedati, da na parterju so nekako najnižje ocene pri dekletih, kajti ženski tehnični komitej pri Mednarodni gimnastični zvezi je močno spremenil pravila in otežil z
zbiranje dodatnih točk prav na parterju, zato bomo tudi na svetovnem prvenstvu videli precej nizkih ocen tudi na parterju. Naslednja na vrsti je bila Sabine Kožokar, Romunija, od katere smo na parterju tudi največ pričakovali. Romunka ima zelo zanimive povezave ritmičnih skokov in sedaj tudi precej točk dodatno prinesejo. To so te povezave, sicer na izgled preprostih skokov, vendar pa je njihova izvedba zelo težka. Diagonala, prav tako dvojni sklonjeni salto nazaj in ocena 9.05, končna ocena, izhodiščna ocena pa 9.70. Tu pa v počasnem posnetku še enkrat iztegneni salto z 2,5 obratoma in povezano skrčeni salto naprej. Pravo prijetno presenečenje pa je bila Joana Skipko iz Poljske. Jakinja je bila na predzadnji tekmi svetovnega pokala v Parizu na parterju 11. Tu pa prva začetna diagonala, izjemno težka, po premetu nazaj, obrat za 180 stopinj in dvojni skrčeni salto naprej. Prvina, ki jo tudi pri fantih redko vidimo. Salto nazaj s 3 obrati, tudi tista prvina, ki se redko vidi na tekmovališčih. Jakinja je zaključila tekmovalni del, prijela je oceno 8.875, osvojila drugo mesto za Romunko Kožokarjevo, vendar pa si velja pogledati po časnem posnetku še enkrat te njene vragulije, težke akrobacije, ki jih redko kdaj imamo priložnost videti na slovenskih tleh. Stegnjeni salto z 2,5 obratoma, povezano s stegnjeni salto naprej, to so vse težke prvine. Poglejmo si še enkrat, kdo so bile zmagovalke. Na preskoku je zmagala Italijanka Giorgia Benneci. Drugo mesto je osvojila Nizozemka Van den Bergova in tretja je bila Belgijka Van Valkajmova. Na dvovišinski bradli je bila prva Nizozemka Van den Bergova, na drugo mesto se je uvrstila Romunka Kožokarjeva in tretja je bila Bulgarka Kuznecova. Na gredli prva Evgenija Kuznecova, druga Van den Bergova Nizozemka, tretja Benneci Italija in sedma Maja Hribar in na parterju prva Romunka Kožokarjeva, druga Poljakinja Skipko in tretja Belgijka Van Valkajmova.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, upam, da ste uživali ob teh izjemno zanimivih in dobrih sestavah. Vabim vas, da si čez 14 dni skupaj z nami ogledate tudi posnetke in prenose svetovnega prvenstva iz madžarskega Debrecina. Lep pozdrav!